Tri majhne žabice na kamnu so sedile, z muhami se basale in dobro se imile. Eno vodo je skočila in si krake... Dobro jutro, žabice! Hitro se prištejmo proti. Koliko je nas je danes v vrtcu? Vidite? 21. 21. Žabici na kamnu sta sedeli, z muhami se basali in dobro se imeli. Eno vodo je skočila in si krake namočila, ena majhna žabica je rekla ti, ti, ti. Ena majhna žabica na kamnu je sedela, z muhami se basala in dobro se imela. Pa v vodo je skočila in si krake namočila, nobena majhna žabica ni rekla ti, ti, ti. To je mir, odlično, bila ste hrasni. Evo, mi da imamo dovolj masla, jabolka bo pa še Simona razpisala. Boš celko skruha pojedla, ne de? A de, de. Sem čel samo pol. Ja? Izvoli, prosim. Pol boš pa sam, tudi. Dve majhni žabici na kamnu sta sedeli, z muhami se basali in dobro se imeli. Še tega le, a ne? Kakšen dober mir. Ale, boš zgleda. Hvala. Prosim, jutro. Peter, kaj minci namaš, gor? Enkrat, enkrat, enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en škrat. Imel je dolgo bradico, vsa siva je bila. Na hrbtu je nosil krašnico, v njej polno zlata. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en škrat. Pomagal rak je vsem ljudim, ki dobri so bili. Hudobne že preziral je, za njih ni imel oči. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en škrat. Ti praviš, da ga ni bilo, dokazov rešeni. V pravljici pa živel bo, zato zapojmo vsi. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en majhen škrat. Enkrat, enkrat, enkrat je bil en škrat. Čuva jih znola, jače nikoga.
škoda. Hišo čuva je znala, jače nikogar ni doma. Popa Jurček, cici panček, trudan se odpravi spat. Pazi naš pred vrata liže, da ne uzame Jurčka tac. Petek. To vsi vimo. To vsi vimo. Zakaj vsi vimo, da je danes petek? Zato gradni dan. Ker imamo igralni dan in zato vemo, da je petek. Ja? Kakšno vreme imamo? Dežur mi oblačno. Maruška, poišči oblak. Dobro. Danes smo pa jedli. Žan, kaj smo danes imeli? Slovenski tradicionalni zajtrk. Moj. Jaz smo pa gasilca. Ne, policaj. Ne. Jaz, gasilca smo takrat. To je ta lepa obleka, če gremo kam na kakšno proslavo, pa ogen gori, pa če se poplave, ti smo pa delo v nebo. Zdaj bom pa tu dol vrlu, pa bom pa zajčka vendar. Pa bom pa povedal, kako smo časa. Zajčka? To na jajni je takva normalna. Jaz sem predsednik gasilske zveze, to je občina Komenda, vi ste vsi v občini Komenda doma, a ne, eden iz Moste, eden iz Kristva, eden iz Komende, z nas oč pa to. Vsak ka vas ima svoje gasilsko društvo, rad sem jaz v gasilskem društvu Križ, pri stopu sem pa v gasilce, ki sem bil 7 let star. Takrat se lahko, vi ste da še malo majhna, a je že kakšen gasilc? Ne še. A že? Ne. Ja, malo gre, že je gleda. Iz gozda priskaklja en zajček, glej, glej, glej. In mi pa mu je zajček, jajček, hej, hej, hej. Vse okrog si on pogleda, da nišče ga ne zagleda. Umira mlade. Ja bomo zajce dali, posledam jo pa malo rada. Poma pa ene 9 naj zajčkov majčko na... Po enmo mesto. Po enmo mesto, ja. Ja, ikalo si je to, pa veš, da je. Ne se mečken boji. Se spomnite, kaj je rekel gospod tudi nekaj. Zajček dolgo ušček, bil imaš kožušček. Hitre tačke, ustre zubke, dolge brke, repeksiv. S kravico stanuješ, v hlivu poskakuješ, ripo glodaš in korenje, ditelico in krompir. Vsakemu uideš, k meni vselej prideš, smrčkom vuhaš, prst poližeš, pa hlej pa vesel zbiraš.